pričakoval sem seveda kot športnik zmago, drugače ne bi šel v to tekmo, je bilo pa zelo naporno, pestro in zanimivo vsem vam, očitno. Zahvaljujem se še enkrat vsem Mariborčanom in Mariborčanom, ki verjamejo v boljši jutri, ki so dali svoj glas. Zahvaljujem se ekipi, ki je pripomogla k temu, da smo se pokazali v najboljši luči. Delala naprej za moj družini, vsem mojim protikandidatom za relativno fair boj. Resnica pa je druge, ne? Danes sem komaj dobil stopnico, da lahko skušam priti na Mount Everest. In verjamem, da bomo delali dobre etapne tabore, da ne bomo delali neumnosti, da bomo razmišljali strateško. Delali počasi, ampak odločno, ker vem, da me na vrhu Mount Everesta čakajo voljivci, da vidijo, ali so se odločili danes prav postali glas z meni in moj ekipi. Kakšne bodo vaše prve poteze? Vaše prioritete? Moje prioritete so vedno ljudje. Zdaj ljudje lahko delajo dobre projekte in najprej se vam pogovoril, kot sem večkrat povedal, upam, da z vsemi zaposlenimi, tako na občini, kot v vseh javnih zavodih in gospodarskih družbah v lasti mestne občine Maribor. In želim si in vas pozivam, dragi sodelavci, bodoči, da se zavedate, da bom jaz samo dober poslovodja, vi bote pa skrbeli za to, da bo Mariborčanom že malo bolje.